Evo, bog dej, sloverajci, sloveraje bo boljš, da še ženske zraven vključimo, da je nespolno. Danes smo 27. listopada 2020, gospodovga. In je že 7 dni, odkar je glavni odvetnik Donalda Trumpa, Rudy Giuliani, bivši župan New Yorka, predstavljal eno uro debelo različne dokaze raznovrstnih volilnih goljufij, z dokazi, z pričami, ki so prisegle na sodišču, pod prisego izjave. Škandal je zgodovinski, šokanten, goljufije so bile tako velike, da bo zamajal cel svet. Ključno z vsemi medijskimi hišami, ki dokazano poročajo fake news in so na strani demokratov. In isto je v Sloveniji z Radio Televizija Slovenija, ki so danes zamolčali, da Trump nima, zamolčali so, da ima dokaze, in poročajo lažnivo. Zdaj, volilne prevare so bile tako velike, pa jih bom začel naštevati. Od tega, da so novačili ljudi po ulici za $200, da jim dajo podatke in da bodo namesto njih lahko volili, do tega, da republikancem niso dovolili, da bi zraven šteli glasove, do tega, da so $100,000 glasovnic skozi zadnja vrata prepeljali po volitvah, do tega, da so njihove elektronske mašine trikratno štele glasove v tej napravi elektronski, da je ta elektronska naprava za čitanje volilnih glasovnic v bistvu program, software iz Venezuele, do tega, da so vključeni Kitajci, do tega, da so shekali te računalnike in parkrat inicirali več 10,000 glasov za Bidna, do tega, da so vse glasovnice, ki so bile po pošti poslane in ponarejene, v 100% za Bidna, do tega, da se je sesul njihov računalniški sistem, ker so tako golfali, da so mogli sklopati, do tega, da so zasegali server v Nemčiji, kjer so to izvajali. Tudi Španija je bila nekaj omenjena, celo Srbija, in do tega, da so pričan, ki so hoteli vložiti tožbo na sodišče, grozili za smrtjo, do tega, da so v 3 državah zveznih, Pensilvanije, Georgia in Michigan, 300% glasovali, ne 100%, ampak 300% glasovnice, da so glasovali mladoletni, umrli in tako naprej. To je največji škandal v zgodovini Amerike in demokracije na svetu. In en teden od tega na Fox News so to uživo prenašali, uradno tiskovno konferenco Rudija Giulianija in njegove ekipe, jih je bilo ene 5. Šokirani so, zgroženi so, nepopisno, dobili so jih čist na vseh možnih goljufijah in
In še vse je koordinirano z fake news mediji, ki delajo za demokrate. Tako da RTV Slovenija, če jaz lahko najdem na internetu tiskovno konferenco od uradnega odvetnika Donalda Trumpa, potem vi kot, kjer predstavi vse dokaze, potem vi kot uradna državna RTV Slovenija inštitucija ste nesposobni, ne, niste nesposobni, ampak ste kazensko odgovorni za lažnivo poročanje in povzročanje svetovne krize. Držite z demokrati, to je očitno, in ne morete temu uiti brez obsodbe. Donald Trump je zmagal, ampak so mediji v sodelovanju orkestrirano z volilno komisijo, ki so izvajali te goljufije. V glavnem so bile to velika mesta, kjer imajo demokrati vse pod sabo, tudi volilno komisijo in medije, in so z roko v roki delali te volilne prevare in preko medijev pumpajo zdaj ljudi, da bojo demokratski protestniki začeli delati izgrede, ko bo vse prišlo skozi ozka vrata na dan. To so vse dokazi, ki bi jih RTV Slovenija mogla predstaviti, oziroma danes sem na radiju slišal. Radio Slovenija, mislim, da je prvi program, ali Val 202, da je Donald Trump rekel, da bi bila napaka, če bi bil Biden v Beli hiši, da se bo on umaknil, če bo sodišče razglasilo, da je uradno zmagal. Ampak demokrati imajo tudi svoje pokvarjene sodnike, zato so kar nekaj teh tožb zavrnili. Ampak dokazi so tako neizpodbitni, da bo cel svet se za glavo porjel, kaj so ti pokvarjeni demokrati šli narediti Trumpu. In to je prava. Res je, pravi obraz demokratov. Biden je celo pedofil, to so ga tudi ujeli na kamerih, kjer je 13-letnici na uho govoril, koliko je potreben, jih šlatal na skupinskih slikah. To so demokrati. Perverzneži, pedofili in satanisti. In jasno je, da bo v Ameriki zaradi tega razkritja prišlo do državljanske vojne, do množičnih aretacij demokratskih voditeljev, tožilcev. Celo Rudy Giuliani, ki je bil 20 let sodnik in je zapiral največje kriminalce na svetu, je rekel, da so v Michiganu tako pokvarjeni vsi, da bi mogel vse odpustiti. Čisto vse. Tako da pričakujejo se red. Red in preganjanje največje volilne goljufije v demokratičnem svetu. In RTV Slovenija, Kadunc, informativni program, uredniki, vi boste kazensko odgovarjali. Trump je zmagal. Z Bogom.